Glejte, kontrolna točka Bogovec je bila ustanovljena 26. junija, postavljena 26. junija 1991 zvečer, ko sta bila v bistvu dva kontrolerja. Dejstvo pa je, da smo ta večer tudi začeli služovati milični policisti. Prvi med njimi je bil tukaj, sedanji komandir postaje njene policijske rodače, Sandro Matušek, kater je prevzel prostora pravo do komandirja te enote in dolgo leta. Prav. Glejte, kontrolna točka Dobri Stora 1 iz Metrovske v Sloveniji je bila izredno strateška točka zaradi more bitnega vpada tankovskih zalog iz Varadinske smeri. Zato je varovala tudi teritorijalna obramba, evropske teritorijalne obrambe, s katerimi smo tu neposredno vse skozi sodelovali. Dela so se pa opravljala tudi v času moratorija milijonske deklaracije. Tukaj me je takrat načelnik žal pokojnik Smrc Soša pogostil da vodi z odločbo, pogostil da vodi to kontrolno točko. In moram reči, temelje smo zastavili prav z načelnikom gospodom Sošakom, vodijo državne meje, sedanjim državnim tožilstvom, šefom državnega tožilstva v Celju, gospodom Žagrle. Smo tukaj zasadili drevo, kasneje pa tudi postavili kontrolno točko. Moramo pa vedeti, da je kasneje iz tega nastal tudi mednarodni mejni prehod Dobovec, ko smo po postaje mejne policije Rogatec. Dejstvo je, da danes otvarjamo spet prenovljeno ploščo v sklopu kontrolne točke Dobovec. Ja se pa zavašam. Strateškega pomena tudi. In stalna nevarnost je bila, tukaj so priletavali vojaški avioni in helikopteri. In večkrat vem, da je klical miličnik in je rekel, komandir, ta trenutek, ne vem, kaj se bo zgodilo, nad mano, 50 metrov nad mano, na mojo glavo gre vojaški helikopter, ne vem, kaj se bo zgodilo. Tako da tudi, ko smo se vsem vozili na to kontrolno točko, večinoma smo imeli takrat še službena vozila plavo-bela, smo večjo pozornost menda polagali na zrak, kot pa na ceste. Razumete? Ceste so bile večinoma prazne in res je bilo kar udarno. Jaz sem stalno rekel, da to se moramo posebej zahvaliti tudi ljudem iz okolice, ki so nam toliko pomagali, dali toliko obvestil, dali toliko informacij, da smo mi vse to preverjali in ugotavljali, kar je nevarno in kar ni nevarno. In mislim, da smo bili dejansko uspešni. To je bil takrat vodja varnostnega okoliša v Rogaški Slatini. V tem obdobju je imel tudi zelo pomembne naloge na našem predsednik društva Sever za odbor Rogaška-Rogatec. Smo skupaj upravljali tele naloge. Ogromno nalog je bilo upravljenih od selitve orožja na rezervne lokacije po noči v 3 zjutraj in tako naprej. Mislim, da smo bili uspešni. Danes sem se pa tudi zahvalil, dovoljte, da pač še besedo rečem, sem se pa tudi zahvalil, ko sem bil na občnem zboru veteranov, vojaških veteranov, na plaz Milano, sem se pa tudi zahvalil, sem imel prvo priliko, da sem se zahvalil takratnim vsem teritorijalnim obrambi oziroma kasneje vojske Slovenije na zelo dobro sodelovanje.
to se volče. Mislim, da je volča v zajtih, ki je ovačno rekel. Ker je volča rekel, je to, kot se rekel, jaz drugo je vinogradi, ne? Točno to je bila linija. Ravne nas, to je bilo sveta ljudje, tako što je tako veliko krat. Na to ti je stran domačke. Na to ti je stran domačke, jo. Jaz to je gledal, da. Ja, viš kak je. To je bila točka, to sta bila tista dva kontejnerja, v bistvu takrat ne mi razumeš, ne, nevarna, bo dejansko bo nevarno vse, policijski ne, točka je bila zanimiva, vojska vedno, da so to policijski objekti in da je vojska okoli in kaj če eno raketo spusti, zravna vse skupaj, ne razumete, ne. Jaz sem tiste dan šel v Zagreb, no, tiste dan, ko se dol pelo, tu samo nekaj ravnali, ne, ta stogo kompletni. In veš, ko smo prišli v bližini sedanje obvoznice Rogaška, Rogatec, je stojenka šibala knjiga, sigurno so bili agenti gozni. Strelica bila prava. S tem pa, da mi smo kar prišli, znači hvala lepa tudi tebi, da se tudi zahvalimo, ne? Ne vem, če vsi veste, vse že tudi, ne, že vsi veste, da je bilo orožje, pri tebi, ko smo videla, što je to poskrbela za te stvari. Tudi ve, da so nekateri ciljani stavljali oružje policistu, kazvali nadmeta. To je bila idealna točka, pravi človek, pravo mesto policistu. In res je to se druge vrati. Hvala lepa še enkrat. Thank you.